V hitrostnem oblačenju, ki ga bodo morali obvladati na intervencijah, pravilnem vezanju vozlov, metu na tarčo, pa tudi v športno-zabavnih disciplinah so se preizkušali mladi gasilci in gasilke. Fajn je bilo. Kaj vse ste počeli, katere discipline so vam dobro šle? Meni je šlo dobro nogomet, pa vozli, pa metanje vrvi, pa vlečenje vrvi. Kaj pa počnete, pionirji? Učimo se, pa delamo vaje, pa vse. Bile težke vaje? Ne tako težke. Učimo se razne stvari. Metanje vrvi v krog, vlečenje vrvi, vozlov, nogomet z metami, skakanje v vrečah. Namenjeno je zato, da se družimo, spoznavamo nove prijatelje pa in se družimo, ne? Pa sodelujemo, da vidimo, kdo ima pač kaki karakter je. Tekmovanja so pa tudi zato, da vidimo, kako to gasilci počnejo in čim hitreje morajo opraviti naloge. Čas je pri ukrepanju zelo pomemben. Z nekaj resnosti in z veliko zabave so tokrat naloge opravljali ob spodbudi vrstnikov, pa tudi mlajših in starejših kolegov. Pomembno je, da se tako gojijo vrednote tovarištva. Tekmovanje poteka tako, da so ekipe mešane, ne samo med mladinci in pionirji, ampak tudi med posameznimi društvi. Tekmovalo in zabavalo se je okoli 70 mladih gasilcev iz vseh prostovoljnih društev Gasilske zveze Ruše. Vsi pa so ob koncu prejeli spominsko in motivacijsko medaljo.